Gospod Bitenc, dobrodošel na kavi. To je bil zelo lep uvod, Hvala lepa. ki mi spominja na eno mojo filmsko izkušnjo, ali kako bi temu rekel. Ker sem snimal film Stari pianino, je to naštorij enega klavirja, ki potuje, rajža iz eno roke v drugo, od glasbene šole preko nemške okupacije do partizana konca vsega. No in vsi igrajo pa na njem, ko so vsi z njem isto Chopinovo sonato. In to je Kosmač režiral. In jaz sem gre v nemškega oficirja tam, in tudi on, ko pride v šolo, ko zagleda ta klavir, se pa lepo usede in zašpila tisto sonato, ampak da sem tisto navadil, sem ne 3-2 meseca hodil, ena gospa Gorjupova je bila me na akademiji glasbe, tako da me je naučila tistih par taktov. Ampak ko smo pa to snimali, je mene roke je posodil Marjan Lipovšek. No in mi smo bili prijatelji še od mladih let, starši pa to, pa tudi on je bil velik planinc, Marjan Lipovšek, poleg tega, da ste komponist in pianist, in je rekel, ampak tako predrzno, se pa ti vsi ideš za klavir, pa to se no, am ta asociacija na klavir, mislim. No, če greva od današnjih dni pa nazaj, kaj vam pomeni medijska nagrada Žaromet? Evo kavo. Izvolite. Ja, hvala. Ja. Hvala lepa. Veste kaj? Hvala. Vsaka taka nagrada ima svoj pomen, ima eno svojo težo. Čeprav veste mi, nagrada mi je zelo, kako bi rekel, če razčleniš to, prideš do nekega absurda. Ali jo dobiš prezgodaj, ali jo dobiš prepozen, ali jo nikoli ne dobiš in v pravem času jo pa zelo redko dobiš. No, jaz si jo dobil, bi rekel, zelo pozen, torej moram se dočakati celo svojo kariero, 70-letno igralsko neprekinjeno gledališče, film, to se pravi 80 gledaliških vlog, čez 200 filmskih vlog, pa še 95 let gor, da sem dobil nagrado. To sem hotel reči, 230 filmskih vlog, približno, pa 80 gledaliških vlog. Vse skupaj to, da prije opus 300 igralskih nastopov. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni biti angažiran praktično... Ja, celo življenje je to spremljal. Jaz snimam enega leta od mojega prvega nastopa, prvega angažmaja leta 1943 v drami, preko tega, da sem bil v drami 11 let, pa sem bil na gledališču na Reki, v Beogradu, do prehoda na film, ko sem se odločil za ta profesionalni poklic svobodnega igralca. Do danes to je bilo 70 let neprekinjenega igralskega udejstvovanja. Apropo, da se pa vrneva na to nagrado za življenjsko delo, dva pomena sta, da se to bila uvodna podelitev, da je to novoustanovljena nagrada, ki ima verjetno s tem še en poseben pomen. Drug pomen je to, da je to nagrado mi izročil osebno predsednik države, gospod Borut Pahor, kar ima tudi svoj pomen, meni se svojo težo. Je pa tako si pravimo, bil si moj vesel, da odkrito rečem. Veste, ker v vseh teh nagradah, če gledaš, ali se te medijske nagrade, ali te stanovske nagrade mesta Ljubljana, tretjo pa tretjo, vse nagrade, vse nominiranci imajo neko zaledje. Nekdo jih predlaga, ponavadi so to društva. Ali društva filmskih, ali dramskih, ali ne vem, ali kdo mesto, to naprej. Jaz nisem v nobenem društvu, jaz nimam nobenega, ki bi mi predlagal, pa me, jaz sem individualist. In zato meni še to bolj bila presenečenje ta nagrada in to bolj sem jo bil vesel, ker je prišla spontano. To sem vas hotel vprašati, ko sem malo prebiral o vašem življenju, bil ste res individualist in veliko ali pa v glavnem vloge v tujini. Ja, veste kaj, mislim, da nam individualist, da
to sem že parkrat omenil, ta razlika med gledališčem in med filmom. Ne? No, ko sem začel svojo kariero, gledališče takrat pri nas v filmu še ni bilo sanjane, dobro pustimo na svoji zemlji, pa tudi naprej, veste, da se slovenska kinematografija zelo mačehovsko razvijala, no, to so bila tista prva obdobja, 10-20 let, ko se snima po 1-2 film na leto, ne, to se pravi, da to sploh ni bila kinematografija in kontinue, ne, tako da od tega se ni dal kot igralec živeti. Ja. Režiserji so bili, ko so kratke dokumentarce delali, pa to ampak to je druga štorija, ne. Ampak tukaj še enkrat vprašanje vaše je bilo še... Ja, sem rekel, da ste... Ja, individualist je pa to, ne veste, ja. Gledališče je kolektivna zadevšča. Gledališče je tudi, ti si bil v angažmaju, si to še danes, to je služba nekje, ti si vezan nekje, ja. Na institucijo. Službeno, to se pravi, s tabo upravlja neka administracija dnevno. Ja. Ne? In ti si v tem kolektivu se pač razvijaš in to gre naprej in to te spremlja, zapravo, ti si celo življenje v enem okolju, več ali manj tudi s temi ljudmi. Ne? Dočim je kontrarno temu je pa film si pa izpostavljen. Ti stojiš nekje na praznem in moraš zdaj, kako prideš do angažmaja, pa to ne preduga, film je ena strašno čudna zadevšna. To je, jaz zmeram to pravim, veste, to je avantura, to je sreča. Jaz sem imel srečo. Jaz sem v enem nemškem filmu, ki je njihov igralcev v zadnji moment odpovedal in sem jaz vskočil noter, nam je režiser oziroma producent nemški takrat rekel, no bote pa biti to, ne. In že po 14 dneh, ko so prišle prve ko so videli prve posnetke v Münchnu, sem takoj dobil potem ponudbo za 3 filme od njega, od tega producenta Hartwega. In seveda si ne moram biti svoboden. Ne? In kle si začel dati moja karjera, to se pravi, da mi sreča pomagala. Ne? Drugače pa film, veste, ima nekaj, kar je meni strašen pasal, ne to, kar sem že rekel, avantura, ima glamur svoj, ne? Ima vse to, kar teater nima. Film je internacionalen, film te vrže v svet, ti prideš v kontakt zmerno pri vsakem filmu z drugimi ljudmi, druge lokacije in tudi isto, kar ti zapravo eno dinamiko ima. Ne? In moje življenje, veste, jaz ne gledam po letih v Italiji, ne mislim, štejmo od 1. januarja do 3. decembra, moje življenje se bi že, na film. Ko sem ta film snimil, se to pa to dogaja v privatnem življenju. Ne? Ampak kako so pa recimo vaši kolegi, soigralci gledali na te vaše, to so bile vloge, ne? To ni hec, ne? Ja. No, veste, bi rekel tako po slovensko, a je bilo kaj fovšije? Pri nas. Ja, pri nas, ja to. Veste se to, nekaj pravijo, da smo Slovenci 300-400 let vsi v žlaht. Ja. V bistvu žlaht je pa fovšija. In to je bistvo našega življenja, teh 2 milijonov, da smo med sabo zavisni drugemu. No, hoče reči, veste kaj, pri filmu je to, da si izpostavljam svoje kvalitete. Jaz sem bil, imaš castinge, ne, iz amerikanskih zdaj so za eno vlogo nas je bilo 20, tudi 30. Ne. In tega ni bilo važno, tako si prišel v kakšne nacionalnosti, kjer je najboljši, kaj mu najbolj pašeš v film. Ne. In veste, in film je neki, apropo kontra teatru, ne teatru, ker si v službi, ti dobiš odrejeno, ti moraš tisto oddelati, kar ti oni dajo. Ne. Pri filmu je drugo, ti si svoboden. Imaš ta riziko. Ne? In zapravo jaz sem bil, govorim, filmska karijera je bila 50 let, od teh 70 letna. 50 let na reelekciji. Vsak moj film, ki si ga posnel, je bil lahko moj zadnji film. In tudi veste, ni važno, da je bil film, v kateri nastopaš dober ali slab, ampak ti si moral biti maksimalno dober. Ti si moral dati vse od sebe, da si dobil vizit karto za naprej. In to je ta razlika, ki se mi zdi med teatrom in med tem. Tisto, no, poleg tega to, kar sem rekel, to individualizem,
kamera odkriva vse. Kamero ne moreš prevariti. Če lažeš, kamera odkrije. Na odru ne. Na odru ti igraš. Ti zmeraj pravzaprav obvladaš publiko direktno, ki imaš pred sabo. Direktno kontaktiraš in lahko vplivaš na njo. Ne? Pri filmu ne. Ti lahko vplivaš, to si že zgolj konkretno lahko na ljudi, ki so ob kameri in reče, bravo, ko vidiš projekcijo, ojeme. Veš, kamera je tista, ki te razkriva. Gospod Bitenc, popijeva malo kave, Hvala. pa potem nadaljujeva. Ja.